V Pomurskem muzeju v Murski Soboti so obeležili Mednarodni muzejski dan. V muzeju smo se pogovarjali z višjo kustosinjo gospod Tamaro Andrejek. 18. maj je že od leta 1977 Mednarodni muzejski dan. Ta dan je oklicalo Svetovno združenje muzejev ICOM in muzeji nekako, pa tudi galerije ter številne kulturne institucije, ki se nam pridružujejo, praznujemo ta dan s posebnim programom, z dnevom odprtih vrat, se pravi, da goste povabimo k nam na obisk brez vstopnine. V muzeju so ob tem dnevu pripravili zanimiv in bogat program. Letošnje leto ima tudi Pomurski muzej Murska Sobota poleg prostega vstopa v času odprtja samega muzeja med 9. in 5. uro popoldne še dve posebni programski točki. To bo prvo predavanje gospoda Zorana Vidica, domačina, zbiratelja, ki je ob tem svojem konjičku tudi dober poznavalec lokalne, predvsem soboške zgodovine, in nam bo na predavanju z naslovom Sobočanci predstavil nekaj osebnosti iz preteklosti mesta, posebne, pomembne trenutke, ki mogoče v spominu starejših generacij še živijo, za mlajše je pa to nek vir lokalne zgodovine in tudi spoznavanje domače tradicije dediščine. Zvečer ob 19. uri pa bomo v salonu Soboškega gradu, ki je hkrati tudi najreprezentativnejši prostor same stalne razstave, kakor tudi prostor, v katerem se vršijo številne slovesnosti, tako naše ustanoviteljice in lastnice tega dvorca Mestne občine Murska Sobota, kot tudi kulturni dogodki, ki jih prireja muzej, in danes bo to koncert godalnega kvarteta Selavi, ki ga sestavljajo violistka, Sobočanka Anastazija Kren, skupaj s še tremi prijateljicami, soštudentkami Akademije za glasbeno umetnost, dvema violinistkama ter seveda violončelistko. Zvečer bodo pripravile koncert resne glasbe, klasične, in to bo verjetno tudi prava glasbena poslastica, vstopnine pa tako na predavanje kot na koncert ni. Naš muzej trenutno ponuja na ogled poleg stalne razstave še dve samostojni razstavi. Zdajle se nahajamo na razstavi z naslovom Pomanjkanje, zadostnost, izobilje. Na razstavi predstavljamo torej prehransko dediščino te regije v preteklosti in sama razstava je zastavljena, da vse te tri pojme, torej pomanjkanje, zadostnost in izobilje, predstavi v enem prostoru. Avtorica razstave je sodelavka, muzejska svetovalka Jelka Pšajt, ki je želela predstaviti izobilje in raznolikost gospodinjskih predmetov, tako za shranjevanje hrane, kot za pripravo jedi in pa seveda potem za postrežbo, ki so danes marsikateremu še zmeraj zelo domači, bodisi da še uporabljajo s pridom v kuhinji ali pa morda krasijo prostore naših bivališč kot spomin na naše prednike, najpogosteje dedke in babice. To bogastvo je seveda predstavljalo tudi nek drugi pol tistemu pomanjkanju, ki je znano iz ekonomskih situacij v preteklosti, iz pripovedovanj še živečih informatorjev, in v prvem prostoru te razstave z skromnim izborom predmetov, s skromno muzejsko opremo predstavljamo to pomanjkanje, ki je oteževalo vsak dan marsikaterega Pomurca, Prekmurca, Slovenca, pa tudi širše. Izobilje v zadnjem prostoru pa ne posega samo na najbolj izbrane predmete, najdragocenejše materiale, pa bodisi, da so to žlahtne kovine, kot so srebrni jedilni pribor ali porcelanasti servisi, temveč tudi na izobilje, kot ga razumemo danes. To pa je ta zmožnost, da si kupimo vse in še več oziroma preveč. V Pomurskem muzeju so z razstavo, ki je zelo aktualna v današnjem času in v luči vse večjega okoljskega ozaveščanja, poskrbeli, da bo vpogled v razstavo možen tudi pozneje. Vsa ta nekako pestrost in tudi tematska poglobljenost bo dobila svoj končen izdelek v publikaciji, ki bo išla še v letošnjem letu in bo spremljala ter nekako tudi trajno ohranila to razstavo. Poleg te etnološko obarvane razstave pa v muzeju
ponujamo na ogled tudi arheološko razstavo Sobota pred soboto, ki našim obiskovalcem predstavlja najdbe v samem mestnem jedru med prenovo Slovenske ulice v letu 2020, ko nas je zadel COVID, ta strašna epidemija, ter lansko leto med prenovo ploščadi pred Katoliško cerkvijo, kjer so arheologi Pomurskega muzeja Murska Sobota našli bogate materialne dokaze o obstoju in kje točno se je tudi nahajalo to srednjeveško mesto Murska Sobota. Poleg aktualne občasne razstave Sobota pred soboto in pomanjkanje zadostnost izobilja, Pomurski muzej ponuja na ogled tudi stalno razstavo. Stalna razstava Pomurskega muzeja Murska Sobota je prav tako na ogled, čeprav še ne v celoti, torej vsi prostori še niso odprti, kajti začetni uvodni prostori, kjer je ta bogata arheološka zbirka bila predstavljena in bo z novo postavitvijo spremenjena z dodanimi najdbami iz zadnjih 25 let, ki so se vršila na trasi zdajšnje pomurske hitre ceste oziroma avtoceste. Tako da obiskovalci vstopajo v stalno razstavo in se srečajo z visokim srednjim vekom, ter potem spremljajo razvoj pokrajine vse do današnjega časa. Tudi dve zbirki sta na ogled. Tista prva in tak prijazen pozdrav in dobrodošlica vsem našim obiskovalcem je zbirka igrač, ki, če drugo ne, te vsej spomni na sladko otroštvo, na igro, na tisti neobremenjeni čas, ki ga vsi nosimo v srcu. Se pa v našem muzeju seveda dotikamo tudi nekoliko novejših časov, zato imamo razstavljeno zbirko akademskega kiparja Draga Tačarja, ki nam je podaril svoje modele, portrete slovenskih impresionistov, teh velikih 4 slikarjev, ki so nekako slovensko umetnost začetka 20. stoletja postavili ob bok evropskim kulturno-umetniškim smernicam.